DPD Svoboda bo 3 sobote v avgustu popestrila dogajanje na bistriškem bazenu z organizacijo lutkovno-animacijskih predstav za otroke. Lutkovna skupina Cikcak je uvodoma minulo soboto za otroke stare od 3 let naprej izvedla predstavo Buča Debeluča. Zgodba govori o buči, ki je pozno jeseni ostala sama na polju. Zdolgočasena in premražena je z veseljem, čez zimo v svoje zavetje vzela male gozdne živali in jih s pomočjo otrok ubranila pred tistimi, ki so jih ogrožali. Lutkovno animacijsko predstavo si je ogledalo 30 otrok. Na polju pa je ostala buča. Tista ta velika, tista gromozanska Buča Debeluča. Bila je čisto sama. Jesen pa je vse glasneje trkala na vrata. A veste, sonček je šele tu in tam poslal iz oblakov. Hladno je bilo, nebo pa so preletavale vrane in se tako drle kot jesihari, kar je šlo tejle naši buči pošteno na živce. Zato veste, se je nekega dne, ko so vrane ravno sestankovale tik nad njo, tako razjezila, da je nenadoma zavpila. Pšt, vrane, pšt, pšt, pšt. In to, dragi moji, ni bilo pa všeči največji vrani, vrani, ki je bila zmeraj najglasnejša. Zato je priletela, kljunila močno bučo in zavpila. Au, au, kljun sem si zlomila, kljun sem si zlomila, trda si kot cvek. In potem, pšt, a veste, kaj je rekla potem? Potem je rekla, bajsa debelajsa. A si lahko mislite, žaliti pa se ne smemo, kaj da ne? A se lahko žalimo? Ne, žaliti pa se ne smemo, zato pšt, pšt, vrana, pšt. A mislite, da me sploh ne sliši? Pšt, mislim, da je takole predrzna, a bi mi jo pomagali prepoditi? Potem pa dajmo, pšt, malce glasneje. Kaj pa, če še zaploskate? Pšt, kaj pa, če še malce z nogami zacepetate? Ha, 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 pa je odšla, ja, vrana pogumnica. Seveda, ko ni tako pogumna kot jaz, bučka, no, ampak čakajte, vrana je že odšla. Buča Debeluča pa je še zmeraj samevala na jesensko obarvanem polju. Vse do dne, ko je tam mimo pridrobencljala majhna, siva miška. Premražena je bila in prestrašena. In, dragi otroci, ko je zagledala tole bučo velikanko, je pomislila, da bi tale buča lahko bila njen dom. Da bi tale buča lahko bila varno zavetje. Zato je prosila bučo, ali bi smela ostati. In ne boste verjeli, Buča Debeluča je dovolila ostati. Le prav jo je morala poimenovati. Le Buča Debeluča je morala reči, pa je smela vanjo zlesti. No, pa je miška ostala. In vsak dan pridno nabirala hrano in zaloge so bile v buči iz dneva v dan večje. Zvečer pa sta se bučka in miška pogovarjali in prav nobeni več ni bilo dolgčas. Dnevi so hitro minevali. A ne dolgo zatem, dragi otroci, je mimo buče priskakljal še zajček. Tudi zajček je bil premražen in prestrašen, kajti lovila ga je divja svinja. Pritekel je do buče, jo pogledal spredaj, zadaj, okrog in okrog in pomislil, da bi tale buča lahko bila varno zavetje. In tudi on je bučo vprašal, ali bi smel ostati. In ne boste verjeli, Buča Debeluča mu je dovolila ostati. Le prav jo je moral poimenovati. Le Buča Debeluča je moral reči, pa je smel vanjo leči.
In ko so na polju pognale prve trave, ko so zacvetele prve cvetlice, je buča čutila, da ni več tako zelo zdrava, da njene stene niso več tako trdne, kot so bile nekoč. In nekega dne je tam mimo spet prihlačal medved. A veste, kateri medved? Tisti, ki je enkrat že sedel na njo, ko je zagledal bučo, se je začel krohotati in vpil: Ha, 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 sem rekel, da ti bom enkrat pokazal, sem rekel, buča debeluča, da boš enkrat že videla. In lom je stopil do nje, se takole pripravil in potem z vso težo svojega telesa sedel na njo. In takrat, dragi otroci, se je zaslišalo samo resk, tresk, resk. Buča se je sesedla in zmečkala. Je vpil medved, sej sem rekel, enkrat ti bom že pokazal. Tako je pritekla divja svinja in se začela mastiti z bučo. Z bližnjega drevesa pa je vpila sova: Nič od buče ni ostalo, nič, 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 nič. Ampak to, dragi otroci, ni držalo povsem. Oja, nekaj je ostalo od buče. Od buče je ostalo majhno bučno seme. Majhno bučno seme, ki se je tako čisto naskrivaj zarilo v zemljo. In ko bo to bučno seme zalival dež in grelo sonce, bo iz tega bučnega semena zrasla buča. In kdo ve, mogoče bo buča debeluča.